Električna kolesa, električni skiroji so lahko nevarni v tem smislu, da se pojavijo na istih površinah, kot so druga prevozna sredstva. Ne? Tudi navadna kolesa, skiroji in pa seveda pešci. In ko se vsi ti gibljajo po istih površinah in pri različnih hitrostih, je to lahko veliki problem, ker so tudi više hitrosti pri teh skirojih e-kolesih. Druga stvar so pa neravnine, poškodbe na voziščih, nivoji, se pravi robniki, kjer pa lahko pride do padcev, se pravi do poškodb samih uporabnikov. Ko smo v avtomobilih, moramo biti previdni na njih, da predvidevamo, da se lahko zgodi, da so premiki z vozili zaradi kakih neravnin na cestišču. Druga stvar je pa v drugo smer, da se ne smemo mi, ko se peljemo z skirojem, pelati samoumevno, vse se ne nič ne more zgoditi, ker imamo pač določeno hitrost, ki pa je lahko nevarna, ko se ta hitrost na hitro stavi. Se pravi, ko prije do trka, pri 25 km na uro so že lahko določene posledice. Na vseh teh prevoznih sredstvih bi se morali osredotočiti, tako kot je avtomobilu, na važno, da smo varni, da pazimo na druge udeležence in vsaka stvar, telefoni, slušalke, poslušanje glasbe, vožnja z eno roko je lahko nevarna, plus tega pa še neuporaba same čelade. Pred samo uporabo e-skiroja ali e-kolesa je zelo pomembno, da ga sploh poznamo, na kak način deluje, ali vse deluje tako, kot je treba, kako hitro se ostavi, glede na to, da je višja hitrost, ali je kakšna razlika med navadnim kolesom in e-kolesom. Svetlobna telesa, da so nameščena, če niso, da se jih mogoče dodatno namestimo, da smo res čim bolj vidni in na ta način tudi bolj varni, in da nas drugi vidijo. Brezskrbni tudi na pedalih. Pravi prijatelj pomaga tudi kolesarjem. Preverite prednosti in ugodnosti AMZS članstva.